Žujo, kul tukaj, vi gledate Mato na Izi, jaz tukaj razlagam Mato na najbolj izi način. Ok, zdaj imamo še drugi del sklepnega oziroma križnega računa in ta je malo drugačen kot prej, zato ker imamo obratno sorazmerje. To je jih obratno prejmega sorazmerja. Ne, zvecem. Glavno mi ja, štiri psi v sedmih dneh pojejo šest vreč hrane, ne? Mene pa zanima, v kolikih dneh bi moja dva psa pojedla šest vreč hrane. Torej, moja dva psa bi šest več hrane pojedla v x dneh. Zdaj pa kako bomo izračunali ta x? Pa preden grem na račun, najprej, obratno sorazmerje je zato, ker tukaj vidimo, dva psa je manjša enota kot štiri psi, a ne? In vedno rišemo puščice od manjše enote k večji. Torej, naredim puščico takole. Ta puščica gre gor, a ne? Tukaj imamo pa sedem dni. Pa dva psa bosta verjetno več časa rabila, da pojeste šest vreč hrane, kot pa štiri psi, a ne? Ker jih je manj. Ker sta samo dva, ne štiri. In torej gre od manjše enote proti večje enote in spet puščica. In ne vidite, puščici sta si obratni. Oziroma, ena količina se poveča, druga se pa sorazmerno pomanjša. Zato je to obratno sorazmerje. Torej, kako bomo zdaj to rešili? Najprej napišemo točno tako v bistvu. Štiri psi, pol pa pretvarjamo se, da te pice pomenijo pojesta, pojejo, štiri psi pojejo šest vreč v sedmih dneh. To šest vreč ni obvezno, samo je pa fajn, da si na prvih računih, ki jih delate, pišete, da v bistvu se boste navadili na to. Torej, ja, štiri psi pojejo šest vreč v sedmih dneh. Pol spustimo eno vrstico, torej prva vrstica to napišemo, druga vrstica je prazna, v tretjo vrstico pa napišemo. Dva psa pojesta šest vreč v x dneh. Zdaj pa me zanima, kaj je ta x. Najprej, v bistvu, pri obratnem sorazmerju, najprej ugotovimo za eno enoto, torej enega človeka, enega psa, en kos, ne vem. Glavno za eno enoto napišemo en pes poje, a ne, te pice so v tem primeru poje, niso vedno, ampak so v tem primeru, šest vreč. Zdaj pa, tole, oziroma štiri psi, krat sedem dni, je pa enako, koliko čas rab en pes, da poje. Torej, v bistvu, samo te dve številki pomnožimo, pa dobimo za eno enoto. Torej, štiri krat sedem. Ok. In zdaj pa, za tega, to je samo za enega psa. V bistvu bomo pa zdaj naredili x je enako in tukaj lepo potegnem črto. Črto damo tukaj, za tega, ker dva psa bosta rabili polovico časa, da pojesta kot pa en pes, a ne? Torej, v bistvu damo to zdaj deliti z dva, da dobimo odgovor. Ali pa če bi imel tri pse, bi rabili to deliti z tri, a ne? Ampak napišemo zdaj štiri krat sedem, a ne? Polovico, oziroma deljeno z dva. To dajemo pol enako, 4 krat 7 je 28, deljeno z 2 je pa 14. Torej, moja dva psa bosta pojedla 6 vreč hrane v 14 dneh. To mi je zdaj prav testiral, pa vam bom sporočil. Glavno, spodaj bo opis, bom dal tudi par vaj, ki jih lahko rešite za vajo, pa boste, v bistvu, če jih rešite, mi pošljete, pač mi pošljete postopek po odgovor, pa lahko pol izberete, ali boste dobili, pač, boste dobili nagrado, ne, pa lahko izberete, ali boste urnik Mata na Izi, ali pa urnik Slova na Izi. Mata na Izi sploh še ne tiskam, torej bo nekaj ful novega. Pa, pač, veš, naslov mi napište, ne bom noben mu dal, razen pošti. V glavnem, grem samo še na hitrico ponovit. Obratno sorazmerje se ena količina poveča, druga količina se pa sorazmerno zmanjša. V bistvu, če narišemo s puščicami, ena puščica gre gor, ena puščica gre pa dol. Ok. Torej, štiri psi. V bistvu, najprej tako rešimo, da napišemo štiri psi, a ne? Ko je šest vreč v sedmih dneh. Pol ugotovimo za eno enoto, torej enega psa, enega človeka. Pa napišemo, en pes poje šest vreč v štiri krat sedem dneh. To dvoje pomnožimo. Pol pa štiri krat sedem delimo s tokimi psi, ki želimo ugotoviti, ali pa enotami, ki želimo ugotoviti. Če bi imel tri pse, bi to delili s tri, ampak tukaj imamo dva psa, torej delimo z dva. 4 krat 7 je 18, deljeno z 2 je 14. Torej, ja, 6 vreč boste pojedla v 14 dnevi. Že spet bom pol, daj to še povedal, kakšemu naslednjih filmčkov. Bo to moj mali eksperiment. Glavno, ja, to je to. Upam, da vam je bil ta filmček všeč. Če vam je bil, se mogoče naročite na YouTube kanal Mata na Izi. In takole bom dal tudi filmček tega prejmega sorazmerja oziroma prvega dela sklepnega oziroma križnega računa. In pa spodaj vam, pač spodaj v opisu, da tudi moj mail. V glavnem, to je to. Lepo se imejte. Čau.